je Malta. In to je njen drugi največji otok Goza. In vse zadnje, to sem midva, Punč in Sonč, strastna popotnika in zate prva roka uporabnih informacij glede potovanj. V prejšnjem vlogu sva pristala in se namestila na Malti ter obiskala pisano vasico Mrsašlok. Danes pa te odpeljeva na Gozo, kjer bomo skupaj raziskovali najlepše cerkve, trdnjave in klife. Dobrodošel v drugi del popotniške serije Po Malti. Zdaj sem pa že na trajektu za otok Gozo. Ful nama je bilo čuden, ker sva se ukrcala na trajekt, nisva rabila nič plačat, tukaj gor nisva rabila nič plačat. Mama sprašvala, kje se pač hudiča sploh plača in so nama povedali, da plačava šele, ko greva nazaj. Tako da močno upava, da je to res. Da ne bo slučajen zadržati tle gor. Slepa potnika. Ja. Ampak imajo tako no, zanimiv sistem. Zanimiv. No, zdaj se gremo pa v celoti pogledat otok Gozo. Prišli smo do naslednjega zabavnega dejstva o Malti. Maltežani trdijo, da imajo tok cerkev, kot je število dni v letu. V resnici jih imajo pa v bistvu še več in to 359, kar je ogromen za tok majhno državo. Na manj kot en kvadratni kilometer namreč najdemo vsaj eno cerkev. Smo v cerkvi Janeza Krstnika in kar je neverjetno pri tej cerkvi je, da so jo zgradili v 20 letih. Cela stvar, ki je pač ogromna. Hajava se v starem delu cerkve. To je bilo v bistvu prvotna cerkva, ki je bila pač normalna cerkva, zum, gor, dol. Potem so pa del te cerkve porušili, jo na nov zgradili, zaradi tega, da so jo lahko ukorporirali v celo katedralo. Tako da v bistvu tole je nekako malo restauriran vse skupaj, da so lahko zajeli vse skupaj v ta veliko katedralo. Sej, nočem biti žaljiv, ampak eni pa imajo denarja. Ja, drži. Cerkev oziroma bolj natančno Malta kot taka je bila v zgodovini izredno premožna država. To je tudi omogočalo tak razcvet dežele, ki se ne kaže le v razno raznih cerkvah, ampak tudi ob zidih, trdnjavah, arhitekturi in na vse zadnje umetnosti. Kar pa morda ne veste je, kako je Malta sploh prišla do tega ogromnega bogatstva. Zato moramo malo pokukati v zgodovino. Za namen video bom morda malenkost ohlapen, kar se zgodovinskih dejstev tiče, ravno toliko, da vam naslikam ozadje. Otok Malte je bil originalno dom vojaško-redovniškega reda hospitalerjev oziroma malteškega viteškega reda, ki je prvotno deloval na Bližnjem vzhodu v času križarskih vojen. Ko so otomani prevzeli nadzor nad svetimi deželami, so hospitalerje vrgli ven iz države. Leti so bili malo užaljeni in so otomanom začeli nagajati na morju, tako da so ropali njihove trgovske ladje. Oziroma po domače, šli so se pirate na Mediteranu. Arabcem z Sulejmanijem veličastnim na čelu je šlo to seveda v nos, ampak to tako močno, da je Sulejman zbral za tiste čase največjo vojsko in jo celotno poslal proti Malti, za namenom, da bi Malto dobesedno izbrisal iz obličja zemlje. 50,000 vojakov je priplulo do Malte, kjer pa so naleteli na trdožive Maltežane. Dobrih 5,000 malteških vojakov je uspelo prepoloviti otomansko vojsko. Torej, čeprav je bilo razmerje moči 1:10, so uspeli ubiti kar 25,000 Arabcev. In v bistvu s tem tudi zadržati invazijo Arabcev do prihoda španskih okrepitev. Takrat se je zgodila tudi slavna bitka pri Lepantu in to je tudi ključni moment v zgodovini Evrope. Namreč, če bi otomani uspešno izvedli invazijo na Malto, bi bil naslednji cilj po vsej verjetnosti katoliški Rim, s tem pa bi verjetno padla tudi cerkev in krščanstvo v Evropi. Iz vidika papeža in ostalih bratsko-krščanskih držav so seveda Maltežani postali heroji in so jih po obranitvi pred otomani dobesedno zasuli z denarjem in darili. S temi so potem gradili vse, od cerkva do mogočnih obzidij in utrdb. Toliko za enkrat, imate pa sedaj super zgodovinsko istočnico za vse ostale dele te popotniške serije po Malti, kjer vam bo to znanje sigurno prišlo še prav.
Ej, lekaj je bencinska sred ceste. Ne bi tle tankala. Ne bi tle tankala. Ja, evo. Pa tamle plačaš. Malta ni en samostojen otok, ampak je v bistvu celotno otočje. Otokov je kar 7, v bistvu 3 so poseljeni, se pravi Gozo, pa Komino, pa Malta. Ostali 4 so pa še neposeljeni. Otok Gozo se nahaja na severnem delu in je tak manjši otok, ki pa naj bi bil manj turističen. Če še niste opazili, se trenutno sprehajava po obzidju Citadele v Viktoriji. Viktorija je glavno mesto otoka Gozo. In kot glavno mesto se spodobi, da ima tudi en grad in to je v bistvu tale Citadela, na kateri se nahajava. Drugače pravijo tudi Castello. Je pa v bistvu vstop na Castello zaston. Lahko si pogledate baziliko, lahko se sprehodite skozi te ozke uličice in naredite kakšno fajn Instagram fotko in seveda se lahko povzpnete tudi na obzidje same Citadele. Iz nje boste videli celotno glavno mesto in tudi še mečkan glavnega otoka Malte. Seveda pa tukaj najdete tudi druge stvari. Muzej je star grajski zapor, ampak te stvari pa že mislim, da so za plačati. No, če ste mislili, da imamo v Sloveniji ful stroge zakone, na Malti imajo 70% precepljenost, pa je treba maske še zmeri vse pa vsot nositi. Zuni, notar, pač kjerkoli. Kaj pač vidite, pa vroče je, ampak... Nimaš kaj. Pravijo, da če se za eno stvar treseš, da ti verjeta res veliko pomena, ne? Čeprav ne vem, kdo bi svojega otroka pošilil v take nevarne razumere. Jaloj, mora se zgodi navaditi, ne? A krutega življenja. Ja, valjda. A vidiš, to je pa ta parenting. To je to starševstvo. Itak. Če zmer se trese, ki gor dam zaradi tega, ker včera moj skoraj mal... Mal je močan veter. In... Vak je pristop, je pristop. Dobar je. Daj, tako pridem. Ah, naj jim Felix Bumber. A koliko je to mečkem pravmočen veter? Jah, tako da ti dron dobesedno pleše, ker ga veter pozibava levo desno. To so te ostri premiki, ki jih vidite na posnetku. Citadela je bil res en tak lušen izlet, ampak še zdaleč ne tok, kakor najna naslednja destinacija. Končno sta malo tiho. Poslušaj to, Milino. Ja, na tej točki se je najin GoPro odločil, da ne bo snemal zvoka. Če kdo zna brati iz ustnic, se priporočava za prevod, drugače pa sem verjetno samo želela povedati, da se nahajava v nacionalnem parku Dverja, ki skriva kar nekaj lepot. Prišla sva do lokacije, kjer je včasih stalo azurno okno. Se pravi iz te velike skale ven. Tukaj. Približno tako bi azurno okno moralo izgledati. Azurno okno, znano tudi kot Dverjevo okno, je bil 28 metrov visok apnenčast naravni lok. Bil je en od glavnih turističnih znamenitosti Malte, ki pa se je med močno nevihto leta 2017 na žalost porušil. Drgač, par takmo vetru, pa par takih valovih, ki so, ni čude, da se je porušil, tako da sam svaka čas, da izdržal to, kakor je. Pa še zmeri splača prideti v ta nacionalni park, saj tukaj najdete Blue Hole in pa Inland Sea. Iz tele skale imamo super pogled na modro luknjo. Takole malo bolj skup, da smo slišali modra luknja, mislijo, da je bil včasih nek strop, neka jame, ki se je ugreznil, pač podrl, tako da imate 15 metrov, potem lahko dol plavate in se potapljate vanjo. Za modro luknjo oziroma modro oko so bila verjetno res malo v nepravem času, saj je bilo morje razburkano zaradi vetra. Gre drugače za res lep pogled na naravno znamenitost, v kateri se ljudje tudi kopajo. Malta pa je nasplošno zelo znana kot dobra destinacija za potapljače. Samo na območju nacionalnega parka Dverja imate okrog 10 potaplaško zanimivih spustov oziroma lokacij.
V glavnem, če se je kdo sprašal, zakaj so vse fotke narejene, da ona kje dol gleda nekam v daljavo, je to zato, ker se drugače ne more slikati. A imaš probleme s fotkanem? Ne morem se slikati, če me kuštra. A veš, kako zgledaš? Kaj je njeti? Se bom pa okolo barala, se ni vaš. Je pa Malta kot taka tudi precej uporabljena v filmski industriji. Mogoče vam je tale pokrajina oziroma scena tukaj kaj znana, sploh če imate v zadju še azurno okno. Tukaj recimo so snemali Game of Thrones, poroko od Kalisi pa Drogota. Je pa na splošno Malta bila uporabljena tudi recimo v Gladiatorju ali pa v filmu Troja. Potem pa imamo v neposrednji bližini še Inland Sea. Zdaj, v bistvu, če vidite tisto jamo tam na posred noter, ta jama je povezana z morjem, tako da v bistvu dejansko morje skozi to jamo pride v tale lep zaljivček in imamo morje v notranjosti. Neč, kva praviš, še bumbarja v zrak spustiva. Ja, dej v proba, če ga ne odnesem. Pismo, ja, tamle pri obali res kar piha, ampak tole pa ne mor spustiti, morva, ne, morva. Probiva. Deva, bumbarja v zrak. Joj, ta dron, to je najbolj! Kako pa je to dober? Zdaj ga, kako je visi. Ja, a viš kakšen bolanč šot, prav sik šot tamle čez. Joj ga, certi je. Vse res, da imajo na Malti več cerkov, kot ljudi po moje. Ampak vsaka naslednja, ki jo vidva res, ena lepša ta druge. Talej, wow, ena, po moje ena lepših, kar sem jih videl, čist bolana. Ta cerkov stoji v vasici Tapinu, ki je znano romarsko središče. Ej, Alex, poglej te mozaike. Prav vsak kamenček posebi. Noro. Uzi, lesketa. Sam je ful lepo. Lesketa se. Samo, da se svet pa sti zadovoljena, ja. Ne? Ja. To pa je kosilo z razgledom, a? Papica. Ej to. Malta v zadju. V spredju celo vidimo Komino, pa tukaj Blue Lagoon. Noro, res. Pa ta modra barva, a, Cindy? Taka luško na lokalno restauracijo sva najdla, pa še lokalen vinček mava. To. Činko, ljubinkola! Thank you. Some cheese? More cheese? Yes. Oh, this looks nice. Okay. I bring the Torej, sprobujeva lokalne dobrote. Kaj imaš ti? Jaz imam ravioli, ti imaš pa zajčka. Zajčok! Je gospod rekel, da je čist pravilno, da ješ zajčka tukaj z roka, da je to edino pravilno. Da se ne bi slučajem matrov z žlico pa vilco pa tem stvarem. In meni je to ful dobro. Je pa lokalen zajčak. Od tukaj vkoli. Ne me džadžet, ful je dober. Tukaj na Malti imajo pa je polh zajcev in niso vedeli, kva ne z njimi narediti in v bistvu so ratel specialiteta. No, dober, to je dober. Za mano lahko vidite otok Komino. Ta otok sva si midva planirala ogledati za zadnji dan najinega potovanja, ampak sva se tukaj naknadno odločila, da si ga pač ne bova šla pogledati. V bistvu, kar je največja atrakcija na tem otoku, kar je v bistvu tudi najbolj privlačil, je Plava laguna. Do Plave lagune vas peljajo razno razne ekskurzije s čovnom. Zdaj, vse te ekskurzije nekako v poprečju trajajo 6 ur in pač midva sva se odločila, da nam je škoda 6 ur samo za to Plavo laguno. Si bomo pa probali Plavo laguno in otok Komino pogledati z dronom. Smo prišli, kakor smo prišli, ampak enostavno je premočen veter danes, tako da to, kakor ste ga videli, to je pa to, no, jaz se oproščam. Zdaj pa bumbar je nazaj dan, vse ga manj že na dosegu, evo.
konec dneva pa še. Oranžna plaža oziroma Ramla. Spet sva čist prepozen prišla na to plažo, pa je že malo mraz. Bi se bilo pa tako fino, ko pa tlele tale Milka kar kliče po temu, da bi šel v vodo. Pa tlele lepo igrajo še odbojko, to bi se jim jaz kar džojnil. Na tej točki bova ta vlog tudi zaključila. Čaka najo še vožnja do trajekta in čez cel otok Malta do prenočišča, ker sva se danes preselila. V Airbnb. Ja, tako je. Seveda, to še ni konec te serije potovanja po Malti. Jutri se nam reči odpravljamo na nove dogodujščine. Dejte spodaj v komentar napisati, kaj od tega vloga vam je bilo najbolj všeč, kar sva si pogledala. Kaj bi najraj šli, če bi bili tukaj. In pa tudi seveda kaj, če vam ni bilo všeč, da veva popraviti za naslednjič. Dejte se naročiti na najin kanal, da ne zamudite naslednjega vloga. Do takrat pa, čau, čau!